Pozdravljene, pozdravljeni. Danes sem tukaj zato, ker bi vam rada povedala zgodbo o neki regulativni ideji, ki sliši na ime meritokracija. Prav zares, če bi vas vprašala, ali mi znate besedo pojasniti, bi vas spravila v nekoliko nelagodno situacijo. Nič nenavadnega, saj beseda v slovenskem jeziku nima ustreznega označevalca, pogojno jo prevajamo z zaslužnost. Meritokracija prav zares označuje neko ideologijo, ki nas prepričuje, da bo v življenju uspelo tistim posameznikom in posameznicam, ki so pridni, prizadevni, sposobni in trdo delajo. Prav zares sta dva osnovna elementa v sami formuli, pamet in trud, oziroma kot je napisal Michael Young, effort and IQ, in to nekako prinese zaslužnost. Ljudje torej verjamemo, da če se bomo potrudili in če smo relativno sposobni, da nam bo v življenju uspelo. Zdaj, potrditev povedanega najdemo v vsakokratnih zgodbah posameznikov, posameznic, ki jim je uspelo na različnih področjih. Na področju glasbe, športa, znanosti, podjetništva. Če navedem samo imena, kot so Anja Bukovec, Luka Dončič, Ana Roš, Slavoj Žižek kot svetovno priznan filozof, prav zares vsi utelešajo meritokratsko načelo, ko jih povprašamo, kako to, da jim je uspelo, nam znajo povedati, da pač so imeli neko sposobnost, imajo neko sposobnost, nek talent, da so ga realizirali z delom in da prav zares so dosegli želen cilj in seveda jih kot take uspešne posameznike in posameznice izpostavljamo, dajemo kot vzor mladim in njihove zgodbe prav zares primejo. Vsakokrat to vajo ponovimo tudi z zlatimi maturanti in maturantkami, ki so ravno tako promocija meritokratskega načela. Oni prav zares predstavljajo tudi nek up naše nacije, to so naši najboljši. Zdaj, to je tisti način družbene promocije, ki jo čislamo, ki jo cenimo. Obstajajo pa tudi ne ravno tako čisleni načini družbenega vzpona. Če izpostavimo samo novodobne bogataše, ki so mogoče malo manj se izkazali, ko gre za trud, pamet, sposobnost, pa so bili mogoče bolj moralno oporečni, teh zgodb ne radi promoviramo. Zdaj, ko govorimo o ideji zaslužnosti, govorimo seveda o ideji, ki nekako spodbuja in proizvaja razlike. Zato ne preseneča, da meritokracijo mnogi označujejo za ideologijo neenakosti. Prav zares spodbuja razlike kljub temu, da verjamemo, da se vse rodimo enake in nekako upravičuje te razlike kot rezultat različnih prizadevanj, različnih sposobnosti in nam nekako poskuša predočiti to, da se s tem je vse v redu. Mi to sprejemamo. Še več, včasih celo zahtevamo selekcijo, zahtevamo neko razlikovanje in to vse v imenu večje odličnosti, da bomo res našli tiste najboljše. Ampak zgodba sama kljub atraktivnosti tega, če bom pridna, pametna sem, mi bo uspelo, ni tako neproblematična. Ampak preden pridem na ta še pač problematičen del, bi želela izpostaviti, da je pri vzniku in vzponu meritokracije pomembno vlogo odigrala šola sodobnega časa. Torej šola, kot jo poznamo danes, šola 20. 21. stoletja, zaradi tega, ker je pomagala in še zmeraj pomaga promovirati to ideologijo. Šola, kot jo poznamo danes, je tudi prostor, v katerem se odkrivajo talenti, talentirani posamezniki in posameznice. Mi namenjamo posebno skrb nadarjenim učenkam in učencem. Opravlja se torej neka selekcija in družbena promocija. Če bi si dovolili izlet v zgodovino in pogledali, kakšna je bila šola 19. stoletja, bi videli, da prav zares ni promovirala meritokratskih načel.
Condorcet ali pa Mary Wollstonecraft sta zagovarjala šolo, ki bo poskrbela za neko osnovno formacijo posameznika, posameznice, ki bo predvsem aktiven državljan, aktivna državljanka. Nekaj čisto drugega, ne, kot se dogaja v šoli danes, za katero ugotavljamo, ne, da je prišlo do takega lepega para, ne, šola in meritokracija, match made in heaven, ne, pravijo nekateri, zelo dobro sta se ujeli. Ne. Zaslužnost pa seveda ni prišla na pozicijo, v kateri je, čez noč. Ne. Tudi vidimo skozi zgodovinski pregled te ideje, da so se nekateri elementi pojavljali na primer že v antiki. Ne. Pri Platonu lahko preberemo, da bi zaupal državo najbolj zaslužnim, v njegovih očeh so bili to filozofi, v srednjem veku, ne, izum univerz, intelektualcev, izpit kot par excellence ukrep meritokracije in tako naprej, ampak zaslužnost je torej vendarle postopoma utirala pot, morala se je zgoditi neka kognitivna in tehnična transformacija družb, da je ta ideja zaživela, in na eni strani se je torej borila zoper načelo dednosti, kot veste, so se službe tako kot naslovi svoj čas dedovale, a ne? Na drugi strani je bila resen boj z idejo preproste enakosti oziroma borila se je proti egalitarnim načelom, ki verjamejo v popolno, torej izenačeno razdelitev sredstev. Ampak vendarle, ne, počasi je prevladalo mnenje, da status, ki si ga posameznik, posameznica pridobi s svojim trudom in svojo pametjo, da je to za družbo sprejemljivo. Ne, in da tudi razlike, ki ob tem nastanejo, niso neproblematične. Ne. Demokratične družbe nekako upravičujejo, ne, te razlike kot sej, ne, je edino logično, ljudje smo si vendarle različni. Ideja ni nagovarjala samo elit, promovirali so jo seveda država, učiteljstvo, pa tudi starši. Zakaj? Zaradi tega, ker končno, ne, pride nek kriterij, ki omogoči, da svoje sposobnosti pokažejo, razvijajo tudi otroci nižjih slojev oziroma otroci deprivilegiranih staršev. Ne, zato taka moč, ne, zato tudi ti starši tako promovirajo to idejo in ne, zdaj je torej tudi pripadnikom in pripadnicam nižjih slojev končno omogočeno, da participirajo v tekmi. Pustimo zdaj ob strani, da ta tekma ni najbolj pravična, da smo za startno pozicijo postavljeni ljudje, ki smo zelo različno opremljeni in različno usposobljeni, ampak vendarle lahko sodelujemo v tekmi in lahko aktivno sodelujemo in soustvarjamo svet. In to vse je krepilo vero v zaupanje zaslug posameznikov, ne, kasneje pride tudi do posameznic in ne, tako se je uveljavilo načelo, ki omogoča neko družbeno promocijo, doseganje nekega družbenega statusa. Zdaj, ker sem opozarjala, da meritokracija, ne, doživi neko fino sidranje v šolskem polju, ne preseneča, da jo označujejo za vodilno ideologijo edukacije 20. in 21. stoletja. Tako kot sem že povedala, demokratične družbe so, ne, to vzele kot neko vodilo, ki omogoči prav zares realizacijo enakih možnosti in nekako je družbo prepričala, ne, da se je prav, da sprejemamo logiko poražencev na eni strani in zmagovalk in zmagovalcev na drugi strani in tega prav zares ne problematiziramo, pa vendar. Ne, moje vprašanje vam je, a je to zares pravično? A je pošteno, da so nagrajeni najbolj zaslužni in da so kaznovani tisti, ki so proglašeni za lene in nepametne. Pokaže se, resne analize, resne empirične preverbe so pokazale, da je prav zares meritokracija iluzija, ki omogoča reprodukcijo družbenih neenakosti. Navkljub temu, da je šoli 20. stoletja posebej po drugi svetovni vojni naloženo, da odpravi vse družbene neenakosti, meritokracija prav zares
ne samo, da ni odpravila začetnih neenakosti, prav zares proizvaja še mnoge druge in jih sploh ne problematizira. Mi, pa kar nam je ta misel, da sej, če se bomo potrudili, nam bo uspelo, tega niti ne problematiziramo, ne preizprašujemo, čeprav bi si morali zastaviti vprašanje, ali smo zares zaslužne za svojo pamet, za svoje sposobnosti, za svoje talente, ali smo zaslužni, da smo za to nagrajeni, ali smo zgolj srečne dobitnice, srečni dobitniki na genski loteriji in ali so zares tako imenovani luzeri objektivno odgovorni za ta svoj poraz. To so vprašanja, ki bi si jih morali zastavljati, ne samo sociologi in sociologinje, ampak bi si jih morali zastavljati ljudje v obče. Namreč v igri za status v družbi, za bogatstvo, niso samo meritokratski elementi. Vse prevečkrat se zgodi, da vstopajo v to igro tudi nemeritokratski elementi. Ni nepomembno, čigavi ste, komu ste se rodili, kako se pišete. Ni nepomembno, ali imate kanček sreče v svojem življenju. In seveda šteje tudi, ali ste ob pravem času na pravem mestu. Če navedem samo nekaj nemeritokratskih elementov, ki stopajo v to našo zgodbo. Kljub temu, da sem bila zdaj nekoliko kritična do koncepta, je treba poudariti, da seveda gre za koncept, ki ima svoje meje, ki ima svoj domet, pa vendarle je omogočil drugačen pogled na socializacijo in na družben red in ni zgolj nadzorovalni mehanizem ali pač ideologija elite, ampak v sebi nosi tudi neke produktivne prakse, v sebi ima močno interpelacijsko moč, nagovarja nas, to smo ponotranili in zelo težko se bomo poslovili od tega koncepta oziroma od te ideje, pa vendarle za na konec vprašanje. Ali smo se ob vsem težavam meritokracije le tej pripravljeni odreči? Ali imamo kakšno alternativo? Če prav zares verjamemo, da nepotizem, klientelizem nista opcija, potem se popolnoma ideji meritokracije ne bomo odpovedali. Zagotovo pa jo moramo dograditi, spremeniti, ker namreč ne izpolnjuje svoje obljube. Množice mladih, ki so opravile vse, kar je družba od njih zahtevala, so bili prizadevni, so bili torej pridni, so trdo delali, doštudirali, so sposobni, pametni in kar je še tega, pa vendar nagrade ni. Torej je na mestu vprašanje, ali je čas za novo meritokracijo. Ali bomo torej kot družba začeli ceniti ob individualnih sposobnosti tudi sposobnost tega, da vidimo težavo drugega, da vidimo, da nekdo poskrbi za skupnost, da vidimo, da nekdo zna skrbeti za javno dobro. Ali bomo začeli tudi to nagrajevati? Zagotovo tekmovalnost ni odgovor za vse in ji bo morala roko podati tudi vzajemnost.